V nedeljo, 11. julija, je v Sloveniji potekal zakonodajni referendum, na katerem smo volivke in volivci odločali o tem, ali se sprejmejo ali uvržejo spremembe in dopolnitve zakona o vodah. Na območju Spodnje Savinjske doline oziroma na področju upravne enote Žalec, ki spada v peto volilno enoto, je bila volilna udeležba še nekoliko višja kot na državnem nivoju in sicer okoli 48-odstotna. Spodnja Savinjska dolina je razdeljena na dva volilna okraja in sicer na Žalec 1 in Žalec 2. Skupaj ima volilno pravico nekaj več kot 36.600 občank in občanov. Na volišča pa se je v nedeljo podalo več kot 17.700 volivcev. Proti uveljavitvi zakona je glasovalo dobrih 86%, za pa je bilo slabih 14% glasovnic.